Dogodek Študent Plus se mi zdi dobra karjerna priložnost za vse mlade, ki si želijo prepoznavnosti v podjetju in narediti korak naprej v svoji karieri. Hangamo z mentori in strokovnjaki iz Lidla, pridobivamo nova znanja. Študent Plus je res dobra izbira, ker iz tebe potegne tisto, kar niti sam ne veš, da imaš v sebi. Pulso imamo fajn. Razpoznavanje ljudi, različnih oddelkov. Študent Plus je odlična priložnost za vse, ki želijo podjetje Lidl spoznati bolj podrobno, bolj interno in ugotoviti, kako stvari funkcionirajo znotraj podjetja. Dober vibe in dobra družba. Je pa tudi najboljši dizel. Pa pulušne delavnice. Prijavi se!